Pred dvema letoma je izobraževanje na naši šoli v programu tehnik računalništva zaključil Blaž Čerpnjak, zdaj študent Fakultete za elektrotehniko, računalništvo in informatiko v Mariboru. Že v času srednješolskega izobraževanja na naši šoli je Blaž začel razvijati aplikaciji Norbit Alien in FitLife, ki sta zdaj dokončani in vsem uporabnikom že na voljo v trgovini Google Play. Z Blažem smo se pred začetkom novega študijskega leta dobili na zanimivem pogovoru. Blaž, kaj te je navdušilo, da si se tako zavzeto lotil izdelovanja aplikacij že v srednji šoli? Kako težki so bili začetki, kako si sploh prišel do idej? To področje me je zanimalo že več časa, ampak se nekako nisem lotil samega učenja, saj se mi je to zdelo preveč zahtevno. Sama ideja, da bi razvil mobilno aplikacijo, je bila od mentorja za maturitetni izdelek profesorja Dominika Letnerja, ki me je spodbudil, da sem se sploh lotil tako velikega projekta in me je motiviral. Začetki so bili precej težki, saj se tega področja v srednji šoli posebej nismo učili, zato sem se tega projekta moral lotiti kot samouk, tako da sem raziskoval po spletu, gledal različne posnetke na YouTubu, in pa za nasvete prosil profesora Dominika. Sedaj študiraš računalništvo na Univerzi v Mariboru, ali ti pridobljeno znanje v srednji šoli tam kaj koristi? Med študijem na Feriju sem spoznal, da mi pridobljeno znanje zelo koristi. Na splošno menim, da je izobraževanje na vaši srednji šoli zelo dobra podlaga za nadaljnji študij. Mobilna aplikacija FitLife je bila tvoja maturitetna naloga na poklicni maturi. Nam lahko poveš še kaj o tem? V četrtem letniku srednje šole se nekako nisem znal odločiti, kaj bi naredil za maturitetni izdelek. Zato sem za nasvet prosil profesora Dominika Letnerja, ki mi je predlagal prav razvijanje mobilne aplikacije, ampak takrat še nisem vedela, kaj točno bi ta mobilna aplikacija bila. Na začetku sem se moral, kot sem že prej omenil, to vse samo učiti. Mentor Dominik mi je dal strokovne napotke in me je usmeril. Tisto obdobje sem rad obiskoval tudi fitness. Pogrešal sem pa aplikacijo v slovenščini, ki bi omogočala vnašanje obrokov, sledenje treningov, spremljanje napredka na grafih in podobno. Zato sva skupaj z mentorjem nekako prišla do te ideje, da bi razvil mobilno aplikacijo prav za fitness. In ja, večkrat sva se dobivala v šoli, da sva planirala samo izdelavo in pa tudi izven pouka preko Discorda sva redno komunicirala. Mentor Dominik mi je vedno rad priskočil na pomoč, ko sem jo potreboval. Poleg zahtevnega študija si našel čas in dokončal delo, ki si ga začel že v srednji šoli. Ni ostalo le pri razvoju aplikacije, temveč tudi pri javni objavi širšim uporabnikom v trgovini Google Play. Kako ti je uspelo uskladiti študij in delo na aplikaciji? Vsekakor se je razvijanje aplikacije med študijem upočasnilo, vendar to zame ni bila ovira. Aplikacijo sem razvijal bolj ob vikendih in čez počitnice. Moje velike želje pa je bila tudi, da bi aplikacijo objavil na trgovini Google Play, da bi si jo lahko prenesli tudi drugi uporabniki, ki bi jo želeli uporabljati. Mobilna igra Norbit Alien je bila tvoja projektna naloga v četrtem letniku programa tehnik računalništva. Nam poveš še kaj o tej aplikaciji? Prijavljam od strokovnih predmetov v četrtem letniku srednje šole smo si morali izbrati temu za projektno nalogo. Spomnim se, da nas je enkrat profesor Dominik vprašal, ali je kdo, ki bi rad razvil mobilno igro. To sem videl kot priložnost, da usvojim še eno neznano področje in uresničim svoje otroške sanje. In ja, takoj sem dvignil roko in se javil. Že v mladih letih sem bil zelo kreativen. Spomnim se, da sem zelo rad snemal razne kratke filmčke in jih urejal v preprostem urejevalniku Movie Maker. Veliko sem gledal tudi razne znanstveno-fantastične filme.
Od tod tudi sem črpal največ idej za to igro, naprimer razni vesolčki, napoji, kristali, ki jih igralec lahko pobira. Kakšni pa so tvoji izzivi in ideje za prihodnost? V prihodnosti se še vsakako naprej želim ukvarjati z razvijanjem mobilnih aplikacij in iger. Mi je pa največja prioriteta sedaj, da uspešno končam študij. Posebej pa si želim, da bi se tudi poklicno ukvarjal s programiranjem in razvijanjem mobilnih aplikacij, saj me to res zelo veseli. Hvala za pogovor in veliko uspehov. Hvala vam za povabilo.